Gledate oddajo Klepet ob kavi. Lepo pozdravljeni, vsi tisti, ki imate hišo pa vrt, zdaj imamo en lušten nasvet za vse tiste, ki si želite v svojo družbo povabiti kakšno kresničko. Ja, kresničke so take luškane živalce, hroščki, ki seveda s tole svetlobo iščejo svojega partnerja in če seveda želite jih imeti čim več, potem morate najprej ugasniti luči na vaši verandi, posaditi kakšen iglavc, zraven iglavca podložiti kakšna recimo ne vem, debla, zato ker tam si potem gnezda delajo. Predvsem sem to hotela omeniti zato, ker imajo kresničke res tako zelo prijetno svetlo-rumeno zeleno svetlobo, ki je prijetna za naše telo in za oči. Medtem ko zdajle seveda je vse bolj popularna in kamorkoli greste, pravzaprav več ne srečate rumenih luči. Vse posod so te bolnišnične, bele, LED, XY luči, sploh ne vem, kako se jim reče, in ta modra svetloba je torej prevladovala in zavladala našim očem. Hočemo ali pa nočemo. Kako ta modra svetloba vpliva na naše zdravje, na hormone, na oči in na celostno počutje, pa bo danes spregovorila z mojim gostom. Z nami je Samo Pirc, mojster očesne optike. Lepo pozdravljen, mojster. Kako se to dobro sliši? Ja. No, mojster, da kar začneva. Samo, povejte mi, kaj je s to modro svetlobo, ne? Zdaj pravzaprav mi jo vse posod jo prejemamo, ne? Recimo že računalnik verjetno je ena izmed takih stvari. Jasno, v sodobnem času smo obkroženi, rekel, z raznimi digitalnimi mediji, rekel, in tudi elektronske naprave. Predvsem je problem, ker so te naprave, rekel, v neki naši bližini, ne. Zdaj, če naštejem jaz, recimo, te medije, ki so, v bistvu, ki oddajajo veliko količino modre svetlobe, to vemo, da so računalniški zasloni, mobilni telefoni, se pravi, ti pametni telefoni, tablice. Problem je tudi, recimo, v nekem delovnem okolju, se pravi, imamo veliko zdaj te moderne LED špar osvetlitve, ne, ki naj bi bila bolj varčna, ampak ima pa tudi te negativne učinke in oddaja tudi velike količine modre svetlobe. Se pravi, mi smo predvsem v poslovnih prostorih in mi smo pač izpostavljeni, se pravi, od zgoraj, od blizu, z vseh strani. Tako da zdaj, če smo pretirano izpostavljeni, to pomeni, zdaj po nekih statistikah smo ljudje že nekje približno slabih 9 ur nekje pred tovrstnimi mediji. Pa še doma imamo tudi radi zdaj to varčne žarence. To je pa spet druga zgodba. O tem bomo malo kasneje kaj povedali. No, v bistvu prihaja do tako zvanega digitalnega stresa oči. Ta se pa v bistvu tako izkazuje kot neko draženje, napenjanje pri gledanju. Potem imamo, rekel, težave tudi z spalnim ritmom. Posledica so, se pravi, tudi glavoboli, pa neko splošno počutje je slabše, ne. In to je zaradi modre svetlobe. Recimo, človek sploh ne bi pomislil, ne, da je to tak problem. Ker zdaj ta modra svetloba, če se mi z njo predoziramo, se pravi, predvsem v večernem času je to malo bolj pomembno, v bistvu je enostavno, v bistvu se zmanjša tvorba hormona melatonina, ki uravnava naš cirkadialni ritem, to je ta ritem dan in noč, in v bistvu se nam podre kompletni bioritem lahko zaradi tega, ne. No, tudi Jasmina naša recimo zelo veliko govorila o tem, kako v bistvu pomemben je melatonin za naše telo, in dajmo si pogledati, torej, Jasmina, hello, boš kaj povedala na to temo, ne? Ja, res sem vesela, da govorite danes o tem že precej let pravzaprav v sklopu svojih predavanj in delavnic o hormonih. Govorim o tem, kako je pomemben melatonin in kako si ga v bistvu motimo z vsemi temi ekrani, kako modra svetloba vpliva na to. Zdaj pa, če se melatonin, ki je v bistvu samo v določenem času, se izloči, če se melatonin naredi, se potem tudi rastni hormon ne naredi, kar pa je bistvenega pomena za mlad videz, za to, da imamo obraz brez gubic in vse te zadeve. Tako da se mi zdi, da je nadvse pomembno, da se zavemo, da modra svetloba ne naredi nič dobrega in da jo seveda blokiramo. Moram priznati, da tudi jaz nisem vedela, da imajo očala to lahko notri na takšen način, tako da sem zelo vesela, da imate tole oddajo danes. No, evo. Ja, o teh očalih bova seveda še govorila, danes ste samo tudi ponesli vse sabo, ampak me zanima zdaj na trgu, jaz sem že slišala za te neke blue blokerje, ne? Koliko je tukaj verodostojno na tem trgu? Koliko lahko zaupamo tem izdelkom? Če naredim en tak fizikalni uvod, v bistvu, da si bomo predstavljali, kaj sploh je modra svetloba, ne? Zdaj, svetloba je elektromagnetno valovanje in v bistvu njena valovna dolžina narekuje, kakšno energijo nosi.
Zdaj ta modra svetloba v bistvu meji na to ultravioletno svetlobo, ki ima visoko, se pravi nižja kot je valovna dolžina, večja energija je prisotna in kot meji na ultravioletni svetlobi bolj se potem premikamo proti toplim varam, ta energija upada. Mi sva rekla o teh očalih. Zdaj tukaj moramo vedeti, zdaj govorijo samo slabšalno o modri svetlobi. Obstaja tudi en del tega spektra, ki pa je za naše telo koristen. To je predvsem za to proizvodnjo hormona melatonina. In ta del spektra morajo ta očala v bistvu prepuščati, morajo pa v bistvu nekako prefiltrirati tisti škodljivi del, ki pa, jaz se tukaj poslužil, tukaj v bistvu eno shemo, če lahko pokažem. Lahko tudi meni date, če lahko, da bom jaz večkrat približala. No, zdaj tukaj imamo nekje, sicer to je malo bolj improvizirano, sem prinesel sabo, ampak mislim, da se kar dosti dobro vidi. Torej nevarna vijolična? Ja, zdaj tukaj je pač ta nevidni spekter, ki prehaja v modri spekter in potem pač vse do rdeče in infrardeče svetlobe. Skratka, ta modri spekter, tam vidite, da je neka ločnica. Se pravi, na levi strani, ki je mejen za to ultravioletno svetlobo, v bistvu je ta nam škodljivi del. To je ta modro-vijolični del svetlobe, te modre svetlobe. Se pravi, potem pa vidimo malo proti desni, ne vem, kako se na ekranu vidi desno-levo, skratka navzgor, pa vidimo, da v bistvu ta modra svetloba že prihaja v turkizno. Res je, ja. In to je spet ta nam koristnejši del, o katerem sem nekaj povedal že prej. Ok, to mi je zdaj jasno. Hotel sem povedati, da v bistvu vsa očala, ki nas ščitijo pred modro svetlobo, predvsem nekega nižjega cenovnega ranga, so lahko problematične. Zato, ker v bistvu, prej sem že nekaj omenjal, se pravi neki dobri modri svetlobi in neki slabi. In se pravi, neka kvalitetna očala morajo prepuščati v tem turkizno-modrem delu, se pravi, ta modro-vijolični del pa mora biti prefiltriran, se pravi, da nam ta koristnost te modre svetlobe ostane. Zdaj pojavljajo se pa izdelki, ki vam pač prefiltrirajo kompletno modri filter, ki je pa v bistvu do ene mere tudi škodljiv. Razumem, ja. Tukaj treba pač pogledati kakšne specifikacije v teh očalih, ki pa kdaj tudi niso navedene, malo pa tudi, že bi rekel, sama cena neka... Neka alarm v bistvu, ne na nek način, kaj ne štima. Pa odvisno od proizvajalca, seveda. A lahko mi da to testirava samo? Mene ful zanima. Boste vi to pokazali, kako tole deluje? To je zdaj en tak preprost test. Zdaj, če si predstavljamo, ta belina je naša mrežnica. Ker zdaj ta modra svetloba, ki je visoko energetska, prodira, rekel, globoko strukture našega očesa. Zdaj prihaja vse do mrežnice. In če je neka dolgotrajna izpostavljenost te modri svetlobi, potem se začnejo tudi ukvarjati te svetlobne celice na mrežnici. In predvsem pri starostnikih privede do te degeneracije makule, zdaj če je to, ki je znano, skratka, propadanje živčnih vlaken in lahko pride tudi do oslepitve. To je pa resno. To je zdaj taka... Najhujš, kar je lahko, ja. Zdaj pa tukaj imamo en primer, spodaj je mrežnica, jaz bom to presvetlil z modro svetlobo. Zdaj, če pogledamo, vidimo, da smo dobili en tak vtis. Se pravi, pa če je neko kvalitetno steklo, to slabo modro svetlobo nekako prefiltrira. Moram verjeti, prav brise. In to v bistvu dejansko poškodba, ki nastane na našem očesu. Dobro, zdaj, to je samo neka simulacija. Ampak če govorimo o neki dolgotrajni izpostavljenosti 20-30 let, zdaj že začnemo kot otroci, se pravi. Ja, res je. Zdaj to že kar 50 let, pa še premalo rekla. Zdaj v bistvu kvaliteta zaslonov se izboljšuje, ampak primo sorazmerno se pa tudi dviguje tudi količina modre svetlobe in to je zdaj pač tudi problem. Zakaj samo zdaj to kočalarjo? A je to ravno posledica modre svetlobe, mislite? Kaj je razlog tega? Predvsem je porast kratkovidno, zato ker mi smo ljudje v bistvu gledamo v nekem dnevnem ciklusu bistveno več na blizu kot na daleč in kako se temu prilagodi. Zato, da ni potrebe po neki konstantni akomodaciji, se pravi, akomodacija pomeni, da se mi prilagajamo na bližinsko gledanje, v bistvu
postane kratko vidno in doseže pač ta svoj komfort. Ne. Okay. Zdaj pa povejte, kako v bistvu jaz, laik, ki se ne spoznam, vem, da mi je, v bistvu, da mi je modra svetloba poškodovala oči in kaj lahko takrat naredim, ko pride do tega? Ja, jaz sem že povedal, to se pač tako izkazuje na ta način, se pravi, če imate težave, se pravi z nekim draženjem, z napenjanjem pri gledanju, napetosti v glavi, vpliva na splošno počutje, predvsem pa v bistvu probleme, recimo, če mi to porabljamo v večernem času, se pravi vse te medije. Aha, to je zelo, okej, v redu. Torej, izogibati se moramo pravzaprav začeti, ne? Načeloma, ja, a pa se zaščititi pred tem, ne? Okay, zato super. pa imamo pač tudi to možnost, ne? Ja, lejte, za to vrstne težave, se pravi, ki smo jih omenjali prej, imamo tudi rešitve, ne? Zdaj, ena boljših rešitev je, rekel, nanos Blue Control, ki je v bistvu brand japonskega priznanega proizvajalca v optični industriji, se pravi proizvajalca vrhunskih stekel. Zdaj, ta Blue Control v bistvu že samo ime, kako pove, da v bistvu on selektivno filtrira modro svetlobo, se pravi, da nam ta koristnejši del prepušča, v ta škodljivi del pa prefiltrira. Se pravi, možno ga je aplicirati na vse vrste stekel, se pravi... Tudi na tiste, ki imajo dioptrijo, recimo? Dioptrijske ali ne dioptrijske, enožarišne, mnogožarišne, se pravi za vse starostne skupine, ne. Tudi za otroke dejansko bi šlo, ne? Odvisno, kakšne navade imajo otroci, če so pač, rekel, bolj digitalni friki. Zdaj, korona, pa morajo doma biti, pa na računalniku delati? Digitalni friki in tukaj bi jaz zato, da se ene mere tudi zaščitijo, ne. Ja. Tako da zdaj v bistvu ta nanos, ne, je v bistvu neka nadgradnja njihovega legendarnega nanosa High Vision Long Life. To je v bistvu en boljših protizrcalnih nanosov v očalni optiki. Zdaj kot neko češnjo na torti si pa lahko še v bistvu umislimo še ta Blue Control. Zdaj očala so pač za celodnevno rabo. To sem ravno hotel vprašati, ni nobenih omejitev, zdaj nobenih omejitev. Zdaj, če pogledamo, recimo tukaj imamo en prikaz, kako v bistvu estetsko ta zadeva zgleda. Lahko date, bom jaz pokazala. In koliko se bo to dobro videli, tam v notranjem krogu je v bistvu aplikacija tega nanosa, ta zunanji kolobar je pa brez. Zdaj, če vi to malo premikate, boste videli, koliko več zrcaljenja na zunanjih delih stekla. Mislim, to je načeloma nek antirefleksni nanos, ki pa v bistvu ima še to funkcijo, da filtrira modro svetlobo. Zdaj, v bistvu, modra svetloba je tudi zelo razpršena. Se pravi, utripa bistveno bolj in naše oči sili tudi k napenjanju. Zato v bistvu mi posledično nekje pade frekvenca mežikanja tudi do 5-kratno. Privede do sindroma suhega očesa. To je, ki bi poudaril predvsem pri uporabnikih kontaktnih leč, ki je predpogoj neko vlaženje, se pravi, da imamo zadostno frekvenco mežikanja, mi se pa zagledamo v te ekrane, pametne telefone in potem v bistvu pride do posledic kot draženja, suho oko, rdečine, skratka, leče se bistveno slabše prinašajo. Ni pa nujno, pač, rekel, toliko bolj svetovana je tudi za uporabnike kontaktnih leč. Aha, no, to je pa tudi zanimivo, odlično. A so kakršnekoli kontraindikacije? Da bi bile zdaj znane, niso, ne. V bistvu počutje načela, jaz vam lahko iz lastne izkušnje povem, ker ta moja očala, ne, zdaj, če jih pogledate, sicer so oplemenite, nam rekel, s tem Blue Controlom. In jaz bom rekel, da z lastne izkušnje povem, da se je počutje zboljšalo, rekel, ta spalni ciklus je bolj normalen in tudi rekel, kvaliteta življenja se posledično zboljša. A pa drugače vi kaj drugače vidite, karkoli drugače barve zaznavate? Ja, zdaj v bistvu, prej sem govoril o razpršenosti te modre svetlobe, ker ta, če povem tako, malo bolj anekdotično, zdaj, ko svetloba v bistvu od sonca udari v molekule zraka in vode, se ona bistveno bolj razprši kot ostali del vidne svetlobe. Zato mi v bistvu tudi nebo zaznavamo kot modro, čeprav, če ni oblakov, je modro. Zdaj, če pa so oblaki, pa pač ni modro. Ja, zdaj s tem nanosom Blue Control, pač pridobimo kar nekaj na kvaliteti, rekel, samega vida, same vidne ostrine, ker v bistvu je nevtralizirana ta razpršenost modre svetlobe. Se pravi, ostrina se nam stabilizira. Potem frekvenca mežikanja
po drugi strani normalizira. Pogled je bolj sproščen in v bistvu neka tvorba melatonina je s tem zagotovljena. Ne. Okay, pa lahko v bistvu to realno vsi uporabljamo, ne? Tudi Vsi, jaz, recimo, ni ki nekih starostnih omitev. Tukaj bi še povedal, predvsem za starejše ljudje, zdaj veliko operacij, se pravi, ljudje doživimo del in je veliko operacij sive mrene. Ne. Naša očesna leča se starostjo tudi strukturno malo spreminja, se gosti in postane bolj rumenkasta, ki pa je nek naraven zaščitnik, postane tudi za modro svetlobo. Potem, ko se pa po operaciji te leče nadomestijo s tako zvanimi intraokularnimi lečami, smo pa popolnoma izpostavljeni spet te modre svetlobe. Tako da je to, še posebej primerno v bistvu v takem primeru. So še bolj ogroženi kot sicer. Ja. Aha, no, to je pa res pomembno vedeti. Mi imamo pa tudi za vas ene luštne nasvete, kako lahko izboljšate vaš vid. Ja, s hrano, ne, vse veste, da v naši vdaji skozi radi jemo in to dobro jemo. Rdeča pesa, brokoli, borovnice in eleuterokok. Torej, to so 4 načini, s katerimi, če boste dnevno zauživali tole hrano, poleg seveda že vsem znanega korenčka, korenje je na prvem mestu, potem ne rabite skrbeti, da seveda ne bi naredili vse, kar lahko, da sami poskrbite za to, da se imate dober. Poleg tega, da dobro vidite, se je to najbolj važno. Zdaj, ko pa govorimo o spanju, torej že samo je povedal, kako pomembno je spanje in predvsem ta tema in popoldne pravzaprav sploh ne bi uporabljali teh naprav. A se vi tega držite? Samo koliko je to težko? Težko. Mislim, da redko kdo se tega drži. Ampak zdaj, če imamo ta očala poleg kul, pa lahko golfamo. Tako, pač navade so se spremenile, ljudje preden grejo v posteljo, si v bistvu še vzamejo tablico, malo nekako prebrskajo po družabnih omrežjih, potem pa v poslo, potem pa nekako ne gre, spanje pač ni več idealno. Tako da, če se zaščitimo z nekim kvalitetnim proizvodom za proti modri svetlobi, bomo... Pa si lahko damo duška, ne? No, pa mirno na bolno. Super, samo. Ja, tako, zdaj veste, spite, pa ne tako v taki temi, neki na pol, ampak res ta pravi, ta zaresni temi, črna kanoč. A veste, kaj je črna kanoč? Melatonin to rabi, kje je zdaj ta tema? No, o taki temi govorimo, spuki. Tako se torej melatonin lepo tvori, dejte, seveda, ja, Grega, nova šliša spat, veš, zdajle. V glavnem, uporabljite pametna očala, ki bodo preprečili vse poškodbe, ki se vam lahko zgodijo na vašem očesu in s tem seveda pokvarijo vaš vid. Predvsem pa spite v temi. To je tudi zelo, zelo